V parku vojaške zgodovine so sklenili še eno uspešno turistično leto v znamenju rekordnega obiska in več dragocenih novih pridobitev. V začetku decembra je število obiskovalcev prvič od ustanovitve preseglo mejnik 50 tisoč obiskovalcev na letni ravni. Med novimi pridobitvami lanskega leta izpostavljajo simulator letenja z letalom MiG-21, s čimer so pred nastopom osrednje turistične sezone dopolnili doživljajsko ponudbo. Na simulatorju letenja se je od marca do decembra preizkusilo že blizu 2000 obiskovalcev. Med odmevnejše dosežke parka vojaške zgodovine v lanskem letu sodi tudi jesenska otvoritev nove muzejske razstave Življenje za cesarja, ki predstavlja prvo celovito muzejsko obdelavo zgodbe vojnih ujetnikov carske Rusije v prvi svetovni vojni na slovenskem ozemlju.